Živijo. Danes sem se odločil, da vam predstavim, kako se zvije ekologa oziroma običen joint na cesti s tobakom. Glede na to, da še vedno 80% ali pa še več ljudi zvija s tobakom, sem se odločil, da bom pokazal jaz, kako si jaz zvijam s tobakom, kako ne bi bilo s tobakom, če ga že uporabljate. Še vedno so prva in glavna vaša zelišča. Jaz sem si že pripravil tudi tobak, da ne delam kakšne reklame zanjega, sem vzel ven. Pa kar začnemo, tako kakor sem rekel, da imamo bele filtre, ampak to je še najmanjši problem. Obrnemo naprej, sem rekel, za milimeter, potem tudi nazaj za milimeter, pa obrnemo. In potem pride neka taka S oblika. Oblika sama niti ni pomembna, pomembno je, da čez ne letijo delci, da se lepo vleče, to pa je tudi to, in da filter ni barvan, da ni rezan v kakšni škatlici od cigaret in podobne stvari. Kot prvo bom začel s tobakom, pa bom razložil sproti. Tobak, zakaj je tobak? Zato, da lahko kontroliram porabo tega in to tako, da ga porabim minimalno, kot je možno. To se pravi, dobesedno posolim listke tobaka po rizli, ki sem jo seveda obrnil nadol. Kolega me je zadnjič vprašal, kaj pomeni rizla obrnjena nadol, kam lim. Lim imate seveda proti sebi. Mislim, da je to logično, tako da to je to. Evo, rečemo, da podlaga tobaka, za tiste, ki radi govorijo, da ga dodajo zato, da lepše gori, kakršenkoli izgovor že. Potem dajmo res to samo kot dodatek, da res samo lepše gori. Sicer vam nisem imel namena prikazovati zvijanje s tobakom, glede na to, da sem že se prekršil z rolco, potem okej, jaz osebno umaknem čisto vsako smetko, štibelco, pikico tobaka, ki ni res lep listek, vsako tako grbinico, ki ni listek tobaka, dam enostavno stran. Joint je praktično že pripravljen, tukajle
eno pikico, eno malenkost tobaka bom dal še tukajle. Naredil sem podlago s tobakom, če sem dal zelišča. Zdaj ne bi pokril s tobakom kot nekakšen sendvič, ampak v bistvu ne potrebujemo tukajle kaj dost dodajati. Jaz bi rekel, da je to. Tako večina tobaka nam je ostala, nekaj malega zelišč. V bistvu zelišč ni nikoli premalo, jih lahko še dodamo. Osebno jih porazdelim enako od filtra do konca. Nekateri dajo nekje več, nekje manj. Meni se zdi to brez veze. Jaz dajem rad povsod enako, da kjerkoli naredim dim, da je dim enak. No pa dajmo zviti tega našega ekologa iz tobaka. Tako. Tole, no, niti ne rabite preveč stiskati zadeve. Naredite obliko. Takole. Lepo obrnete rizlo. Zategnete papirček. Marsikdo vpraša, kaj pomeni zategniti papirček. Tole tukaj na koncu potegnete. Se pravi, sploh ne rabite več navijati, ker joint je zvit. Joint je zvit, to je to, samo zaskleniti ga je treba. Ne bo se vam več podaril, ne bo se vam nič zgodilo, joint je narejen, samo potrebno ga je zaskleniti. Potrebno je malo več sline oziroma malo dlje časa, da se lim sprime. Glede na to, da uporabljamo rjave papirčke in pa s tem tudi naravno lepilo, pač ni toliko močno kot navadno pri ostalih rizlah. Ampak to je to, joint je zvit, joint je zvit. Evo, joint je tukajle. Odtrgamo rizlo, sem že povedal, lahko zažgemo, ampak lahko se nam joint pokrivi. Pa, kakor sem že rekel, meni osebno, ne vem, saj se toliko ne opazi tistega, ko zažgane, ampak vseeno, pač papirček je zažgan, ni. Pred puncami se lahko vašite, pa lepo izpade, sploh zvečer, ampak tako za osebno uporabo odsvetujem prižiganje samega papirčka na koncu. V glavnem, takole nekako ne bi izpadel. Nisem vzel spet nič za potlačiti. Oziroma ne rabimo nič tlačiti. Takole je stvar narejena. Naš joint iz tobaka je zvit. Porabili smo vsa zelišča in pa zelo, zelo majhno količino tobaka.
to je to. Lahko se gledate joint, ne vem, se vidi, kako izgleda. To je to, ljudje, lepo se imejte, ostanite zeleni v srcu, mir.